Janez Kanoni živi v malnih dobrih 20 let. Brez čovna, ki je njegovo drugo prevozno sredstvo, bi bilo življenje tu skoraj nemogoče. Ob visoki vodi se z njim zapelje tudi do prvega soseda. Lepo mi je, kljub temu, da je tukaj ta voda, ne? Čeprav te vode so kar naenkrat ratale vsako letne, čeprav so bile prej 10-letne recimo ali pa 100-letne, kar je bilo. Letos imamo pa v enem letu vse. V malih merijo višino vode kar na 3 mestih. V tem trenutku smo na dobrih 7,5 metrov. In na veliko veselje domačinov voda upada. Na ta višina je na koti 445. To je breku višina planinskega polja. No in to zdaj imamo srečo, zdaj se je to umirilo vse skupaj. Na Loški dolini pa na Cerkniškem, ne, vode upadajo. Ampak vse te vode pač grejo k nam, ker mi smo le najnižja točka, ne. Kdaj je pričakovati, da bo ta voda upadla? Tukaj verjetno enih 10 do 15 dneh. Na Cerkniškem jezeru verjetno cel mesec, Loška dolina pa gre ta mesec nekako do konca meseca verjetno dol in bo vso vodo požrla Golobina v Podanami. Sicer pa so visoke vode za nekatere tudi športni izziv. Fenomenalno, tega ne moreš videti tako. Moreš počakati na ta dan, da pravzaprav sicer za domačine verjetno malo po stran gledajo, mislim, si mislijo svoje, ne. Ampak za enega tazga, kakor pa se s tem ukvarja, pa to, pač, takrat moraš to priložnost izkoristiti, pa je ta, ne, da vidiš. Že čez nekaj dni bo ta cesta, po kateri se je danes še pripeljal s kajakom, že prevozna. Trenutno je tu le še pol metra vode.